Aktualova roštiljada, največja fešta v Sloveniji. Čau, jaz sem Ines Arbus in 31. maja nastopam na Aktualovi roštiljadi 2019. Vidimo se na Kardeljevi ploščadi v Ljubljani, kjer bo poleg ogromnih čevapov tudi ogromno dobre muzike, tako da, dragi moji aktualci, lepo vabim in do takrat pa. Ježi, ko me čakam.